Zdaj sem šel na Štrudel, da rače šel pa en bel kombi dol, Kranj 656. Zdaj imamo pa že vojaškega. Ne, ta je pa NVO. NVO, Kobra, Cija. Še fakiče jim pokažem. Pa se lahko grejo sred. Takole imam danes, kar zanimivo. To še ni bilo preleta, zdaj v 40 letih tega helikopterja. Danes smo pa malo se dogajali. Ura je pa tok. Gre zdaj še njihov gor. Rešet. Sonce zahaja. Rešet je pa EA 631. Cijel orkester. Vreme je snaš trudel.